Pravljični kotiček z Diano na Temi. Kids TV. Dober večer, otroci. Upam, da ste že umili zobke, da udobno ležite v svojih posteljah in že nestrpno pričakujete pravljico. Danes bomo mi priskočili na pomoč. Aha, skupaj bomo rešili Mavrico. Mija reši Mavrico. V parku se najraje igram, ko sonce prežene dež in se na nebu nasmehne Mavrica, je vzkliknila Mija. Trikrat hura za gugalnici, se je zasmejala Mija. In trikrat hura za Mavrico. Če se močneje zagugam, se je morda lahko dotaknem. In postala boš mavrična, Mija, se je namuznila Mija. Kdo ve, kje stanuje Mavrica, se je tiho vprašala Mija in z nogami podrsala po tleh. Gugalnica se je počasi zaustavljala. Znaš obdržati skrivnost? Mija je resno prikimala. Dedek mi je povedal, da prebiva v tem parku, je povedala Mija. Njen dom je ribnik pri Gostem grmovju. Res? Tam so mavrična vrata, nad katerimi bdi kačji pastir. Odpre jih le, kadar se srečata dež in sonce. Tako kot se je zgodilo danes, je rekla Mija. Veš, Mija, rada imam najin park. Rada imam, da se dobiva v njem, se igrava in zabavava. Se greva skrivat? Je Mija povabila prijateljico še v isti sapi. Ti mižiš, štej do 30, je bila takoj navdušena Mija. Do toliko še ne znam šteti. Potem preštej 3 do 10. Lahko povem am-bam 5 podgan. Lahko, ampak ne kukaj. Mija je odhitela za bližnje drevo, kjer je presenečena opazila gradbene stroje. Kaj se dogaja? Je vprašala Mija, ko jo je našla. Ne vem, ampak taka vozila ne spadajo v park, je odgovorila Mija. O, motite se, jo je nagovoril vodja gradbišča. Jutri ob sončnem vzhodu začnemo tukaj graditi veliko parkirišče. In kaj se bo zgodilo s parkom? Je vprašala Mija. Postal bo parkirišče. Kaj pa drevesa, travniki, potok in gugalnici? Park bo postal parkirišče, je neprijazno ponovil vodja gradbišča. Ampak tu prebiva Mavrica. Ah, to je le pravljica, zgodba za otroke, ki se bo jutri končala. Mija je zvečer potrta legla v posteljo. Žal mi je za park, jo je tolažil očka. Tudi jaz sem se rad igral v njem. Ne razumem, zakaj ga želijo preurediti v parkirišče. Misliš, da lahko ustavimo stroje? Prepozno je zamišljeno odkimal očka. Kako sem žalostna, je šepnila Mija. Mija in jaz sva se hoteli skrivati in opazovati ptice. Hoteli sva se gugati do neba in nazaj. Hoteli sva izdelati ladici in ju spustiti po gladini ribnika. Zdaj pa ne bova mogli narediti nič od tega. Morda lahko poiščemo nov park, je predlagal očka. Noben ne bo takšen, kot je ta, je odkimala Mija. Tisti večer še dolgo ni mogla zaspati. Deklica ni vedela, ali sanja ali bedi, ko je sredi noči ob svoji posteli zagledala velikanskega kačjega pastirja. Mija, rešiti morava park in Mavrico. Ali ti varuješ Mavrico? Da, in Mavrica je v veliki nevarnosti. Če park spremenijo v parkirišče, ne bo nikoli več krasila neba, razveseljevala ljudi in povezovala prijateljev. Svet brez Mavrice, je dahnila Mija. Svet brez Mavrice bo otožen in mračen. Si prepričan, da ti lahko pomagam, saj sem vendar še otrok. Vsak dan se igraš v parku. Vem, da ga imaš rada, da te skrbi zanj in da si ne želiš, da bi ga uničili. Vem, da prijateljem vedno priskočiš na pomoč, ko te potrebujejo. Zato skoči na moj hrbet. Greva rešiti park
in Mavrico. Kaj bova storila? Je zanimalo deklico. Zjutraj bova odprla Mavrična vrata, je predlagal kačji pastir. Mavrica bo objela gradbene stroje in ljudi ob njih. Brez besed jih bo prepričala, naj odnehajo. Odličen načrt! Skoraj odličen, je zavzdihnil kačji pastir. Gradbeni stroji so me tako zmedli, da sem izgubil ključe od Mavričnih vrat. Zato potrebujem tvojo pomoč. Če nama ne bo uspelo, lahko Mavrica ostane zavedno ujeta v ribniku. Dedek mi je povedal, da lahko Mavrična vrata odpreš tudi z dežjem in soncem, se je nasmehnila Mija. Le močno si moraš zaželeti. To bi šlo, a nebo je jasno in sonce še spi. Nič zato, je bila odločna Mija. Nekaj sem se spomnila. Najprej potrebujeva veter. Prikličeva ga lahko s posebnim žvižgom na prste, je dejala Mija. Te je tudi tega naučil dedek, je zanimalo kačjega pastirja. Deklica je prikimala in zažvižgala. Veter se je kmalu zapodil okoli njiju. Bi nama pomagal hitro zbrati nevihtne oblake, ga je nagovorila Mija. Zjutraj mora biti Mavrica tukaj, da rešimo Mavrični park. Ljudje ga hočejo spremeniti v parkirišče in če jim bo uspelo, se Mavrica ne bo nikoli več razprostrla čez nebo. Se razume, je odgovoril veter. A morala bosta z menoj. Nevihtni oblaki so ponoči zaspani in muhasti. Nevihtni oblaki so zbrani, je dejala Mija. Ali kdo od vaju ve, kako in kdaj bo začelo iz njih deževati? Če jih požgečkaš, se bodo začeli smejati in rositi, je pošepnil veter. Počakajmo na prve sončne žarke, je predlagal kačji pastir. Sonce se bo kmalu prebudilo, je rekel veter. Jaz pa moram naprej, proti obali, razkuštrat morsko gladino. Hvala, je rekla Mija. Če me še kdaj potrebuješ, le zažvižgaj, je v slovo pomahal veter. Kačji pastir, uspelo nama je navdušeno vzkliknila Mija. Hvala, Mija, čisto malo je manjkalo, pa bi bila park in z njim Mavrica zavedno pogubljena. Deklica je prikimala. Mavrici si pomagala, ko te je najbolj potrebovala, je nadaljeval kačji pastir. Zato ti bo vedno stala ob strani. S svojimi barvami ti je pobožala srce. Zato bo v njem tudi takrat, ko ga bo težila žalost. Tolažila te bo v najtemnejših nočeh in poskrbela, da bo v tebi vselej tlela iskra upanja, čakajoč, da jo razpiha veter. Le kam so izginili stroji, se je radovedno spraševala Mija. Morda se jim je posvetilo, da se parkov ne spreminja v parkirišča, se je nasmehnila Mija. Ali pa jih je prepričala Mavrica. Zjutraj sem jo videla na nebu. Bila je lepa kot še nikoli. Res je bila čudovita, se je strinjala Mija. Mija, katera Mavrična barva ti je najbolj všeč? Rdeča, oranžna, rumena, zelena, modra, tista vmes in vijoličasta. Torej vse? Vse, je prikimala Mija. Tako kot mi je všeč vse, kar se bova lahko igrali v najinem parku. Spuščali bova ladice, opazovali ptice, se lovili in se skrivali. Si rekla skrivali? Se je namuznila Mija in zaklicala prijateljici. Ti mižiš! Velja, in štela bom do 30. Naučila sem se včeraj zvečer. Prav, vendar ne kukaj. Zdaj pa hitro oči zaprite, z mehko dekico se pokrite, zjutraj pa se spet k meni vrnite. Objem, polubček in sladke sanje.